Prijavljam se za Ljubljanski obrtni sejem, ki se začne 17.4. v Ljubljani na gospodarskem razstavišču. Tam vas tudi vabim, da boste prišli na ogled, ker bom imel celo delavnico, komplet delavnico in bom demonstriral kovanje. Lahko pridete pogledat moje priprave, boste videli, kako jaz delam. Dobar dan. Nahajamo se na Ljubljanskem obrtnem sejmu. Sekcija domače in umetnostne obrti, obrtne zbornice Slovenija. Jaz imam umetnostno kovanje, Vladimir Zupančič. Iz Slovengradca prihajam in vabim obiskovalce, da nas obiščejo. Tukaj imam postavljeno kovačnico, delam v živo, tudi kakšne želje se daje uresničiti. Lahko tudi probate sami malo, kako se kuje. Tudi kakšne izdelke vam naredim, drugače imam pa svoje izdelke, ki so gotovi, primerni za prodajo. Tukaj vam jih ponujam. Kakšni pa se vam zdijo vtisi obiskovalcev? Kaj pričakujete od tega sejma? Danes je drugi dan, vreme je lepo, ljudi je več kot včeraj, ko je bila otvoritev. Bomo pa videli, ne? Zdaj, tale sejm je tretjič zapored in se stanje izboljšuje, kar se tiče obiskovalcev, zato ker je tudi reklama boljša že. Ali ljudje ga že poznajo, so ga že sprejeli za svojega. Zdaj, kak bo pa poslovni uspeh? To je pa zelo relativno. Ne? Lahko bo, za nekoga bo dober, za nekoga bo malo slabši. Ampak, če nisi na sejmu, pol te ni. Dobrem številu, pa srečno.
Thank you.